Tako, kar se tiče teh priprav, 14-dnevnih, je ena stvar izredno pomembna in ta nam je uspela, da so fantje od prvega do zadnjega dne zadržali moštveni duh, da so zelo odgovorni do svojih nalog, ki jih imajo, da so poleg tega, da so odgovorni, tudi zadržali neko tako energijo med sabo, ko se je dovolj zabave in pa resnega dela. In tu mislim, da je ta točka, se mi zdi, zelo pomembna, ta mešanica tega, da se fantje dobro razumejo, da želijo tekmovati med seboj, da so na treningih zelo motivirani in da so skozi tekme, katere smo odigrali, tudi pokazali izredno veliko želje, da bi tako rekoč vse tekme tudi zmagali. Nekaj je jasno, da sta dva igralca v rahlem zaostanku, da je Rajko na žalost ta cel teden zamudil, da ni bil na nogometnih treningih, vendar je pri njemu stanje toliko boljše, da bo, upamo, že od četrtka spet v kadru za nogometni trening, tako da on ima nek zaostanek. Kar se tiče Mejača, recimo, je dlje odsoten, tako da njegov povratek se pričakuje v naslednjih tednih, recimo. Drugače pa so vsi ostali pokazali veliko. Tudi mlajši igralci so vsaj nekateri pokazali v svojem odnosu veliko spremembo glede na preteklost in so pač pokazali, da se na njih mora računati, ne samo zaradi njihovega talenta, ampak tudi zaradi miselnosti, katero imajo. Drugače pa ne bi o moštvu, o posameznikih, enostavno zaradi tega, ker je ideja tako rekoč non-stop ista. Imamo konkurenčen kader in vsi do zadnjega so izredno pomembni in vsi so tako rekoč prvo moštvo. To ni samo fraza, oni to točno vejo, to se čisto vsako sezono pokaže, še posebej v drugem delu prvenstva, ko je jasno zaradi kartonov potrebno potem res uporabiti vse igralce. Popolnoma jasno je, da vsak trening in vsaka tekma ti pač odgovori na vprašanja, na katera iščeš odgovore in tako je tudi v tem primeru. Mi smo ogromno treningov opravili v tem času, ne samo v času teh 14-dnevnih priprav, ampak že pred tem smo dva tedna trenirali in že takrat je bilo ponujenih veliko odgovorov, tako da v glavi imam fante, kateri so v neki določeni prednosti, vendar to za ostale ne pomeni nič. Imamo pred seboj tako rekoč 14 dni do prve prvenstvene tekme, tako da nadaljujemo tako rekoč z isto idejo, kot smo jo tudi imeli na prvem treningu, ko smo se leto zbrali. Zahteve ostajajo iste, moštvo je pa tisto, katero mora na igrišču delovati dobro, oziroma vsak od fantov, kateri v nekem trenutku ni na igrišču, mora ob morebitni priložnosti, brez da bi moštvo trpelo, odigrati odlično vlogo. Jutri nas čaka to pač potovanje, katero je tako pod narekovaji, stane neke energije, se bomo malce zmaltretirali, je potem v sredo prost dan. Mislim, da bo vsem pasal. V četrtek bomo imeli trening, v petek je že prva tekma, ki nas čaka doma in potem soboto druga, potem smo pa že normalno v nekem tekmovalnem ritmu. Ne spreminjamo nič, oziroma se ni v teh dnevih spremenilo nič, kar si ne bi želeli že na samem začetku priprav. To pomeni, da bi uspeli prenesti v prvenstvene tekme
to, kjer smo ostali jeseni, ko smo delovali na igrišču kot moštvo, in jasno, da je moja želja in tako mora biti tudi želja fantov, da se to doseže, da dosežemo oziroma in presežemo nivo predstav v jeseni.